Moje ime je Ines Mandič Mulec in tole, ali naslov socialno življenje mikroorganizmov, je precej nenavadno. Zato, ker mikroorganizmi so majhni organizmi, očem nevidni, tu jih vidite na glavi bucike, kako majhni so. To so bakterije, običajno so enocelični organizmi in številčno so iz njihove številke v vsakem okolju so izredno visoke. Recimo v gramu tal najdemo 10^9 bakterij. So zelo raznoliki. Naprimer, v črevesu človeka se nahaja 10× več mikroorganizmov kot naših celic. In v tem enem človeškem organizmu se nahaja vsaj tisoč različnih vrst. Torej, mikroorganizmov je veliko, zelo raznoliki so in marsikaj znajo početi, kar mi ne znamo. Znajo preživeti v nenavadnih okoljih, pri visokih temperaturah, visokih slanostih, nizkih pihajih, visoki kislosti, nizki kislosti. Marsikje so, kjer ne bi verjeli, da lahko življenje obstaja. Morda za tiste, ki niso ravno mikrobiologi, nekaj malega v gradnji mikroorganizma, o katerem bom danes največ govorila, to so bakterije. Bakterije so majhne, obdane so s celično membrano, v notranjosti je genetski material, običajno en kromosom, DNK, kot tudi imenujemo. Obdani so poleg tega tudi z celično steno, vidimo pile in biček, organele, s katerimi se lahko premikajo. Zelo hitro rastejo, kar je prednost za tiste, ki jih hočemo proučevati, zakaj ne rabimo čakati 50 let, a ne, na en življenjski cikl, ampak lahko vsak dan znova nastavimo kakšen eksperiment. To je prednost. In kot sem že prej rekla, so izredno trdoživi. Marsikje preživijo, kar je za človeka skoraj neverjetno. Pa vendar sem rekla, da bom danes govorila o socialnem življenju mikrobov. Kaj podrazumevamo pod socialnim življenjem? Človeško zagotovo socialno skupnost. A ne? Tudi mikrobi živijo v skupnosti. In kakor je za nas značilno, da so odnosi med nami, tako je tudi to značilno za mikroorganizme, kljub njihovi majhnosti. Danes vemo, da niso v naravi samo zato, da se množijo iz ene celice v dve, v tri in milijon, temveč, da je njihovo življenje bolj zanimivo, da se znajo obveščati. Obveščajo se kemično, seveda ne pojejo, ne kričijo, ampak se obveščajo kemično in o takšnem obveščanju bom govorila danes. In takšno obveščanje potem pripelje do odzivov mikroorganizmov na nivoju skupnosti, populacije in včasih tudi na nivoju posameznika. Kako bi klasificirali odnose? Mnogi med vami poznate te besede. Tudi v mikrobnem svetu imamo tako zvane kooperativne odnose in nekooperativne. Kateri so kooperativni? To so tisti, kjer med dvema, ki interagirata, ki sodelujeta, dva sodelujeta in oboje stransko imate od tega korist. Naprimer v družini, a ne, imajo vsi korist, oče, mati sodelujejo in od tega imajo seveda sami korist in tudi otrok. Korist predvsem tega, da njihovi geni gredo naprej skozi njihovega otroka, potomca. V mikrobnem svetu, tako kot v človeškem svetu, obstaja altruizem. Kaj je to altruizem? Altruizem pomeni, da nekdo se žrtvuje, pri čemer ima nekdo drug, pač korist. Tukaj je takšno altruistično obnašanje prikazano med, seveda, opicami.
Nažalost, obstaja tudi v mikronem svetu neko operativno obnašanje, izkoriščanje, goljufanje in tudi o tem bom govorila, in pa sovražnost. Sedaj morda se dotaknem nekoliko bolj molekularnega sveta in skozi ta molekularni svet bi vam rada pokazala, kako v bistvu se mikrobi obveščajo, kako komunicirajo. Eden od zadnje čase najbolj proučevanih načinov vedenja mikroorganizmov je odzivanje na število celic. Se pravi, če, na zdravje, če imamo v nekem okolju nizko celično gostoto, ali pa samo recimo eno celico, in ta celica producira signale, je seveda odziv na ta signal, ki je običajno neka majhna molekula, ne obstaja. Ko pa se v okolju namnožijo bakterije do visokega števila in ves čas, ko se množijo, producirajo tudi te signalne molekule, visoka koncentracija, visoka vsebnost teh signalnih molekul pripelje do tega, da prepoznajo na povrhnici prisotno beljakovino, tako zvani sprejemnik ali receptor, se vežejo nanj in pri tem vzbudijo gene v samem organizmu, da ki potem dajo v bistvu ki potem pripeljejo do tega, da se sintetizirajo encimi, na primer, to je tako zvan odziv, in ti encimi se pogosto izločajo v okolje. Morda en koncept, ki bi ga rada delila z vami, se pravi, ko mikrobi sintetizirajo signale, ga sintetizira signal zase, se pravi, ampak tudi za drugega, ki v tej združbi obstaja. Se pravi, signal je neka skupna dobrina, enako velja za encim, ki ga mikrob sintetizira in ga potem izloči v okolje. Torej, skupna dobrina je nekaj, kar bi želela, da si zapomnite. Ta način obnašanja, da mikrobi zaznajo število oziroma celično gostoto, poimenujemo zaznavanje kvoruma. Kaj je to kvorum? Kvorum je običajno v skupščini tisto število ljudi, ki lahko sprejme nek sklep. In tukaj tudi gre pri mikroorganizmu za podoben način obnašanja, seveda sklep je čisto nekaj drugega, a ne? Je sinteza encimov in skušati preživeti v nekem okolju. Naprimer, če je ta encim takšen, da omogoča prehranjevanje, pač izrabo neke snovi, razgradnjo neke snovi, recimo, kot je pokazano na tej sliki. Tukaj je en primer takšnega zaznavanja kvoruma. V bistvu prvi primer, ki so ga odkrili že kar pred nekaj leti, to je, mislim, da zdaj že prav 30 let ali več od tega, in sicer gre za morsko bakterijo Vibrio. Na Harvardski univerzi so ugotovili, da ta morska bakterija izloča v okolje signalne molekule, ki lahko sprožijo v tej bakteriji odziv. Tokrat ni sinteza encima, ki ga bakterija izloča, temveč je svetlobna reakcija. Naprimer, bakterije nacepljene na ploščo svetijo, luminiscirajo. In v biološkem svetu je ta pojav izrabljen tudi strani živali. Kajti tiste morske živali, recimo tukaj gre za ligen, Eufrimna scolopes, ki živijo globoko v morju, kjer ni svetlobe, izkoriščajo simbionske odnose z bakterijami zato, da svetijo, da si delajo svetlobo ali pa da se nekako tisti, ki gredo v višje nivoje vodnega stolpca, nekako zakrijejo svojo senco. Se pravi, kdaj svetijo te bakterije? Takrat, ko jih je veliko. In vsako jutro, se pravi, ko sonce vzide, ligan izplune vse bakterije, le nekaj jih ostane v njegovem svetilnem organu in skozi dan se te bakterije namnožijo in
Potem, če se to dogaja seveda v višjih nivojih morja, tam, kjer je preminjanje svetlobe, se bakterije potem svetijo, se namnožijo čez dan in po noči svetijo. Naslednji primer, ki sem ga pripravila za vas, so stafilokoki. Stafilokoki so patogene bakterije, predvsem takrat, ko je imunski sistem okvarjen oziroma oslabljen in pa problematični so takrat, ko je nekdo pač recimo ravno kar bil operiran. Stafilokoke imamo tako rekoč vsi, nosimo jih na koži. Vendar, če vstopijo v naše telo, so lahko sila nevarni. Še posebej zato, ker so te bakterije takšne, da nosijo gene za odpornost proti antibiotikom in to ne enem, ampak veliko. Ti mikroorganizmi so pogosto poimenovani MRSA, Methyl Resistant Staphylococcus aureus, kot aureus, ne, kot prevod. Kot sem rekla, so nevarni za oslabljene s imunskim sistemom. Zakaj govorim o njih? Zato, ker nevarni lahko postanejo samo takrat, ko zaznajo signale, ki jih izločajo v okolje, ko zaznajo svoj kvorum, ko jih je dovolj na mestu infekcije, da začnejo sintetizirati nevarne snovi in sprožijo bolezen. Ena od teh bolezni je recimo tak neravno prijetni izpuščaj na koži, lahko pa so seveda bolezni dosti resnejše, od artritisa do endokarditisa, osteomelitisa in tako naprej. Če pogledamo na molekularni ravni, torej, stafilokok ob veliki celični gostoti, ki jo zaznava preko sintez teh majhnih molekul, ki jih izloča v okolje, sproži sintezo strupenih beljakovin in te potem sprožijo vnetni proces, ki konča v bistvu vnetju. Sedaj sem vam povedala dva primera bakterijskega vedenja, odzivanja na visoko celično gostoto, ki pripelje potem bodi si do sinteze encimov in preživetja bakterij, bodi si do sinteze strupenih beljakovin in sprožitve vnetja v gostitelju. Signalne molekule pa so ugotovili zadnje čase, signalne molekule bakterij, ki jih bakterije sicer uporabljajo za informiranje ena druge, se kaže, da tudi vplivajo na višje organizme in to na zanimiv način. In sicer omogoče manipulacijo fiziologije tako rastlin kot tudi človeka. Če pogledamo rastlino, primer simbioze bakterij in stročnic, ki omogoča fiksacijo atmosferskega dušika. To je izredna prednost za rastlino, zakaj ni potrebno takšne rastline gojiti, kajti živi skupaj z bakterijo in bakterija ji omogoči, da izgradi takozvane nodule. V teh nodulah se nahajajo bakterije, ki potem delajo za rastlino, rastlina pa jim pomaga preživeti, ker jim daje hranila. Zakaj govorim o tem, ko govorim o socialnem obnašanju? Zato, ker tudi tukaj pride do interakcij, in sinteze na eni strani molekul strani rastline, se pravi flavonoidi rastlinski nekako komunicirajo z bakterijami. Vidimo, da tudi bakterije producirajo majhne molekule, to so acilhomoserin laktoni, ki obveščajo visoki celični gostoti bakterij. In če je res veliko bakterij in so prisotni ti flavonoidi, bodo bakterije prišle blizu korenina, koreninskega laska, se pripele, začele sintetizirati signalne molekule, ki sprožijo v rastlini spremembo tkiva in omogočajo vstop bakterije v samo tkivo in tvorbo nodulov. In seveda posledično fiksacijo dušika, se pravi, rastlina dobi hrano iz zraka, v bistvu. Ni potrebno gnojiti tla preko s pomočjo bakterije. Sama tega ne zna. Kaj pa pri človeku?
Prej sem že omenila bolezen, se pravi, tam je stafilokok sproži bolezen, da sintetizira toksične beljakovine. Ampak zadnje čase ugotavljajo, da te signalne molekule, ki so v uporabi strani bakterij za komuniciranje, se zaznajo tudi strani našega telesa, tudi strani našega imunskega sistema. In sicer te bakterijske signalne molekule sprožijo, aktivirajo, zbudijo, mogoče lepše slovensko, imunski odziv v nas. Tukaj je primer bakterije Pseudomonas aeruginosa, to je bakterija, ki živi v pljučih bolnikov s cistično fibrozo, je zelo neprijetna bakterija in ugotovili so, da ta bakterija svoje signale pač ne samo uporablja, da sama komunicira med sabo, temveč tudi, da te signale v celično tkivo sprošča in ti signali sprožijo potem sintezo vnetnih dejavnikov, aktivirajo tako zvane fagocitne celice, ki potem seveda tudi odmrejo, vse to skupaj pa sproži vnetni odziv in poškodovanje povrhnjice pljuč. Se pravi, da komunikacijske molekule bakterij so zaznane tudi strani višjih organizmov. Če mikrobi komunicirajo in komunicirajo dejansko tako rekoč vsi, ki so jih dosedaj proučevali. Večina ima te sisteme, ki sem vam jih omenila, seveda nimam časa, da bi opisala še druge sisteme. Če komunicirajo zato, da preživijo, so seveda v okolju, kjer mikrobi živijo tudi taki, ki skušajo to komuniciranje, nekako prekiniti. In sedaj bi vam rada pokazala nekaj mehanizmov, ki jih uporabljajo mikrobi za to, da motijo komuniciranje in s tem socialno življenje bakterije. Naprimer, lahko druge bakterije razgradijo signal, zato ker sintetizirajo encime, ki te signale razgradijo in signalov je premalo in odziva ni. Prej sem govorila o stafilokokih, o tem, da pač signal se sintetizira, se veže na sprejemnik, prenos signala je recimo sprožen preko prenosa takozvanih fosfatnih skupin, odzivni regulator, beljakovina se usede na gene, sproži odziv, strupene beljakovine, bolezen. Kako pa je lahko to ovirano? Zanimivo je, da pri stafilokokih so ugotovili, da obstajajo štiri komunikacijske skupine med zelo sorodnimi organizmi. In ugotovili so tudi, da le tisti, ki so izhajajo iz ene komunikacijske skupine, lahko komunicirajo, vzbudijo en drugega, da proizvajajo strupene beljakovine, medtem ko se drugi, ki so nekoliko iz drugih komunikacijskih skupin, ovirajo. In dejansko do česa pride? Pride do tega, da signal druge skupine se lahko usede na sprejemnik in v bistvu prepreči originalnemu signalu, da sproži bolezen, odziv ni bolezni in nekdo, ki je prej imel slabo kožo, ima sedaj zelo lepo kožo. Recimo, zato to in zakaj o tem govorim, bom malo povedala. Zaviranje komuniciranja lahko opazimo tudi v naravi. Vse površine v naravnih ekosistemih in tudi drugih ekosistemih, vseh ekosistemih so tako rekoč vse, ne vse, ampak tako rekoč vse so prekrite z mikroorganizmi. Tukaj na tej sliki imate elektronski posnetek alge, rjave alge, ki ne sintetizira utiševalcev signala in zato seveda je prekrita z mikroorganizmi. Rdeča alga, in to so ugotovili raziskovalci v Avstraliji, Delicea pulcra pa sintetizira neke utiševalce, takrat še niso vedeli, kaj to so, ki in njena površina listov
je začuda skoraj brez mikroorganizmov. In znanstveniki so si mislili, aha, tukaj morajo biti neke molekule prisotne, nekaj morajo mikrobi izločati, kar onemogoča vezavo drugim mikrobom na površine. In ugotovili so dejansko, da ta alga izloča snov, kemično spojino, ki je izredno podobna signalu. Se pravi, to je kemična strukturna formula signala mikroorganizmov, ki omogoča komuniciranje, in to je kemična struktura motilca oziroma utiševalca signala. Se pravi, kaj nam koristi to znanje, ki sem vam ga sedaj opisala? Kot sem že prej omenila, mikroorganizmi pokrivajo tako rekoč vse površine. Za nekatere površine je super, da jih pokrivamo. Recimo površine talnih delcev odlično, to pač daje tudi potem produktivnost tal. Druge površine pa ljudje nismo ravno najbolj zadovoljni, če jih mikroorganizmi napadejo in prekrijejo s tako zvanimi biofilmi. Rast mikroorganizmov na površinah imenujemo rast v obliki biofilmov. In tukaj imamo primer cevi obdane s takšnim biofilmom. Če je to vodovodna cev ali kakršnakoli cev v nekih industrijskih obratih, ni najbolj prijetno, da je takšna. Še huje je, če ima človek vsadek in ta vsadek obdajo mikrobi in potem seveda kmalo vsadka ni, temveč infekcija. Ravno tako prej, če je tak biofilm na površini pljuč, bolnika ali pa recimo na zobih, kajti vemo, da v povezavi z zobmi je zelo veliko bolezni in te so v tesni povezavi s tem, da mikrobi lahko rastejo na zobni površini. Zato je seveda zelo zanimivo vedeti, kaj pripelje do tega, da se površina kolonizira strani mikroorganizmov in kako morda tudi preprečiti. Na drugi strani sem vam tudi povedala, da lahko signaliziranje med mikrobi predstavlja signal, ki pripelje do bolezni kot take. Se pravi, manipulacija tega signaliziranja je lahko tudi tarča bodočih bioloških zdravil. In ne nazadnje, tudi v industrijskih obratih marsikater encim ali antibiotik, ki ga želijo v industriji pridelati, je njegova sinteza je uravnavana s signaliziranjem. Tak zopet je dobro, če vemo, kako to manipulirati, da si pridobimo v dovolj produkta, ki ga želimo proizvesti. Kar sem govorila do sedaj je bilo nekako kooperativno vedenje na eni strani, strani mikroorganizmov, ki komunicirajo, se pravi, če vsi producirajo signal, sodelujejo in vsi imajo tega korist. Če pridejo drugi, ki uničijo signal, je seveda to negativno vedenje. Pa ostanimo pri ugodnem, pri kooperativnem, pri sodelovanju, pozitivnem sodelovanju mikroorganizmov. Tudi v mikrobnem svetu, poleg tega pozitivnega sodelovanja, ki vsakemu da korist, obstaja tudi altruistično vedenje, altruizem. In morda sedaj nekaj o tem načinu vedenja. Govorila bom o takozvani amebi. Amebi, ki jo dictio stilium, dicti, ljubkovalno, tisti, ki se ukvarjajo z raziskavami, s to amebo jo imenujejo dicti. To sem se nedavno naučila. Zelo zanimiv življenjski cikel ima. Ameba se prehranjuje. Ko je dovolj hrane, je vsa zadovoljna. Ko hrane zmanjka, začne sintetizirati in izločati v okolje signale, majhne molekule, ki omogočajo, da pride do združevanja teh ameb v kolonije, takšnega združevanja. In v teh skupkih potem pride do takozvane diferenciacije celic, tukaj so vse enake, tukaj imamo že dva tipa celic, rdeče, modre, ki se potem postavijo v takšno strukturo, na vrhu strukture je takozvana kapica in
iz te strukture se tvori povzeči slinar, iz slinarja potem ta zgornja kapica, te celice pridejo na drugo stran in znot in tvorijo pecelj. Te cljate celice omogočajo, da je ta, to plodišče, ki ga vidite tudi tukaj na vrhu, torej lažje, raznosljivo, in tukaj znotraj plodišča se tvorijo spore, ki potem lahko dajo nove amebe. V pecljatih celicah pa v bistvu pride do tega, da so te celice drugačne in po končanem ciklu, življenjskem ciklu, večina teh celic odmre. Se pravi, da se te celice v peclju žrtvujejo za to, da preživijo in se diferencirajo te celice v spore, v bolj trdožive celice, ki bodo v naslednji generaciji dale nove amebe. Se pravi, te pecljate celice so altruisti. Zdaj, še imam časa, ne? Lahko en filmček pokažem. Kar počas. Se en kamer ne morajo videti. No. Zdaj vam bom pa pokazala en filmček o tej amebi in življenjskem ciklu amebe. Tukaj amebe v bistvu živijo v tleh, Ichthyostylium živi v tleh, imamo znanstvenica je vzela talni vzorec, ga dala v hranilno tekočino, zmešala, da so lahko mikroorganizmi se sprostili in seveda opazovala dogajanja pod mikroskopom. Mislim, da so imeli malo boljši mikroskop, kot je tule na filmu, da so potem posneli tale film. Vidimo amebe, kako se premikajo in verjetno tudi prehranjujejo. Počasi hrane zmanjkuje in opazimo združevanje ameb. Vedno več jih je skupaj. Dokler res to število ne naraste na zelo visoko, in se začno premikati. In tudi tiste, ki so tukaj prej zaostale, se še vedno pridružujejo v to premikajočo se gmoto, ki se počasi spreminja tega tako zvanega slinarja. A ne? Vidite tukaj, kako se v bistvu amebe premikajo vse v ta center, o katerem sem prej govorila. Tukaj gre za signaliziranje posamezne amebe, tako da izloča signalno molekulo in visoka koncentracija potem pripelje še druge zraven te molekule. No, in ko jih je dovoljšne število, se pretvorijo v tega slinarja, ki se potem premika na druge, išče pač neko primerno področje, kjer bo potem se pretvoril v plodišče. Ne. To so majhni organizmi, 2 mm, veliki takrat, ko je recimo 10 na 5 celic skupaj. 10. Ja, in vidite, zdaj začne diferencijacija te amebe, oziroma to je že zdaj slina, in vidimo zgorne celice, ki bodo postale pecelj, so temnejše kot tiste spodne, ki bodo dale spore. Dejansko se dogaja, ne? To se v bistvu, no in tako zraste potem plodišče. Tukaj so bodoče pecljate, no zdaj so že prave pecljate celice. In potem to plodišče, tukaj bojo spore, se razvile. Medtem, ko te celice so se žrtvovale, ne bodo imele potomcev, ne? Te bodo odmrle. Tako da, no. Morda še zadnja slika, ko pride polž, pa potem jih raznese na okolje. Ne? To pa vidite velikostno razliko mikroorganizma in polža.
to je bila zgodba o amebi in njenem življenju, življenjskem ciklu. Ne? Zdaj pa morda nekaj za razmislek. Vse posod, kjer je sodelovanje in kooperacija, je seveda takšno sodelovanje lahko tudi izpostavljeno izkoriščanju strani goljufov. Naprimer, poznamo, ne, in to izkoriščanje lahko ima zelo neprijetne posledice. Recimo, če se dogovorijo pastirji, da bodo razdelili pašnik, recimo, da bojo pet pastirjev se združilo in bojo imeli pašo na pašniku in vsak bo imel, ne vem, 15 glav živine, a ne? Potem se pa en spomni, pa reče, jaz bi pa imel raj 20, a ne? Pa to še gre skozi, ampak ko se še drugi spomni, da bi imel tudi 20, pa tretji na 30, pa kmalo paše več ne bo in bojo vsi stradali. In to je seveda problem. Goljufi so lahko problem, pa vendar na vseh nivojih evolucije, v človeškem svetu, živalskem svetu, in tudi pri mikroorganizmih opazimo kooperativno vedenje. Kako to, da se je kljub samo in kljub temu, da goljufi vedno pridejo, a ne, ohranjalo? To je nekaj, kar buri duhove znanstvenikov že leta, že Darwin je o tem razmišljal, pa potem njegovi nasledniki in še vedno se sprašujemo o tem, kako, kakšni so dejansko mehanizmi v biološkem svetu, ki ohranjajo sodelovanje, kooperativnost. In nekaj o tem. Pa morda najprej še nekaj primerov o goljufanju v mikrobnem svetu. Recimo, imamo bakterije, ki izločajo v okolje molekule. Prej sem govorila o encimih, lahko so signali, izločajo, ampak med njimi se vedno najdejo kakšne mutante, kakšni goljufi, ki teh signalov, teh molekul ne izločajo, teh skupnih dobrin. In seveda, kaj se zgodi, če so te molekule v zunanjosti, jih goljufi s pridom uporabljajo in seveda prehranijo, ne rabijo investirati v sintezo in rastejo celo bolje kot tisti, ki jih sintetizirajo. Pa se lahko vprašate, a ima to kakšne posledice in kako je mogoče to v bistvu preiti, se proti temu boriti. Tukaj sem že mogoče omenila tragedija večine. Tragedija večine je to, lahko je to tragedija večine, če je to kooperator, ker dela za unga goljufa, ampak ko goljuf se tako namnoži, da postane večina, je to njegova tragedija, ne? Kajti potem tistih skupnih dobrin ne bo več dovolj in bo seveda goljuf sedaj na slabšem. Na tak način to deluje v mikrobnem svetu, pa večkrat tudi v našem. Ne? Potem pa gremo nazaj na amebo, na diktiostilium, ki sem ga vam omenila. Kakšno zanimivo goljufanje so tukaj odkrili. Tukaj imate tole amebo, a ne, kot sem jo prej, ta tako zvani slinar, ki se potem spremeni v plodišče. Tu zgoraj so bodoče pecljate celice nakupičene, a ne, tukaj so bodoče spore, pa vse te modre celice so v bistvu označene pecljate, pa ne bi šla v detalje, kako jih vidijo, vendar jih. Na to so izolirali mutante, se pravi goljufe, ki pa so zelo zanimivo goljufali. In sicer so prisilili tiste kooperante, tiste neokvarjene, da zauzamejo samo tole področje. Viste, kako je temno modro. Prisilili so divji tip, da gre v tisto področje, kjer so bodoče pecljate, celice peclja, bodoči altruisti, bodoči tisti, ki bojo morali umreti, da bojo ostali mutanti preživeli. To je pač zanimiv mehanizem, ki še molekularno ni čisto razumljen in samo tako, da vas malo, da vidite, kaj vse znajo. Ne? Torej, kako se potem evolucijsko ohranja kooperacija, kako se ohranja sodelovanje, če je občutljivo za napad strani goljufov.
Nekaj mehanizmov poznamo, enega bom omenila, ki ga smo ga tudi mi nedavno ugotovili. Mehanizmi, ki preprečuje goljufanje, sem povedala že en mehanizem, tragedija večine. Včasih goljufi, pač, ko se pravi, so spremenjeni, imajo potem manjšo možnost, da preživijo v določenih pogojih in na ta način se izloči iz populacije. Znana je tako zvana sorodstvena selekcija, tako zvano Hamiltonovo pravilo, ki ga je Hamilton postavil in sicer je ugotovil, da če so sodelujoči dovolj sorodni, potem bo kooperativnost v bistvu prednostna. In to velja pač stališča, ne, na podlagi te formule izračunov, R predstavlja sorodnost, B predstavlja dobiček, tistega, ki sprejema, in C predstavlja pač investicijo tistega, ki daje. Ne. In če je sorodnost dovolj velika in hkrati tudi dobiček in vse skupaj pač je večje, kot pač je investicija, bo takšna kooperacija delovala dolgo časa. No, pa še nekaj drugih mehanizmov. Uravnavanje odziva. Ugotovili smo, da v bistvu mikrobi lahko investicijo uravnavajo v odvisnosti od tega, ali je to ta, ali je nastal goljuf ali ne, in nekaj bom povedala na to temo. In potem ugotavljamo tudi, da obstajajo neke molekule, kodirane, seveda zapisane na genih, ki omogoče prepoznavo enakih, prepoznavo tistih, ki so ugodni, ki so tvoji sorodniki, s katerimi lahko sodeluješ in bo to imelo bila korist. In s tem tesen stik tudi med samimi sodelujočimi onemogoča vstop goljufa. No, nekaj, en eksperiment še iz našega laboratorija, čisto tako za zanimivost. Tukaj imamo bakterijo Bacillus subtilis, ki je označena z različnimi fluorescenčnimi barvili, rdeče, modre barve, to vidimo pod mikroskopom. In tukaj smo zmešali v bistvu goljufa, ki je moder, a ne, in rdeči so tisti pridni sodelujoči, ki v bistvu sintetizirajo signale za zaznavanje kvoruma. Ugotovili smo, da že po 48 urah, kaj? Kjer ga je manj? Goljufa je manj. Zelo nenavadno. A ne, pričakovali bi, goljuf ne sintetizira signala, zdaj ga je pa manj. Ko je, prisoten še tisti kooperativen, sodelujoči. Zakaj? Zato, ker tisti kooperativen sodelujoč sproži, zato ker producira signal tega goljufa, da se odziva močneje kot divji tip, to je tule kvantitativno, a ne, prikazano, a vidite, to je odzivanje, se pravi sinteza nekega encima strani goljufa, vidite, da tudi veliko bolj sveti, kot pa tisti kooperativen sveti, ki ima odziv tukaj. Se pravi, da mutacija, se pravi sprememba, ki je naredila tega modrega goljufa, da ne sintetizira signala za komunikacijo, ki je hkrati naredila tudi revčka, ki se mora pa zdaj odzivati bolj, investirati bolj in zato ga na koncu kooperativni premaga. Se pravi, da imamo sam sistem za komunikacijo, za kooperacijo tako narejen, da ne more ravno vsak si izmisliti in goljufati. A ne? To smo gotovili. Kaj pa mehanizem, ki omogoča prepoznavanje? Prepoznavanje lastnih. Pri kvasovkah, na primer, imamo tukaj dva tipa kvasovk. Ene so okvarjene in nima enega proteina, ki se imenuje FLO1, in druge so divjega tipa, imajo ta FLO1 protein. Kaj vidimo? Kvasovke, ki imajo tale protein, to beljakovino, se prepoznajo in tvorijo, se združujejo.
Medtem ko če so okvarjene, se ne združujejo. Kvasovke pri določeni celični gostoti, ko jih je veliko, začnejo izločati signalne molekule, ki so v bistvu zanimivo, v bistvu plinasti obliki, jih zaznavajo in začnejo se združevati v agregate, tako zvane flokule. In to jim omogoča ta protein flo 1, ki prepozna sebi enake. In seveda tukaj vidite na tej sliki, kako zelo tesno skupaj so se stisnile. A ne? Te, ki nimajo proteina, niso tako tesno skupaj. Zelo težko bo eden, ki bi goljufal, ki nima tega proteina, lahko noter se stisnil, a ne? Med to skupino in v bistvu izkorišča. Pravi, prostorsko omejevanje vstopanja goljufov v populacije je tudi eden od mehanizmov. No, ugotavljamo tudi, da so bakterije zelo izbirčne, s kom se družijo. Tudi te slike izhajajo iz našega laboratorija in kar ugotavljamo je, da so zelo natančne. In sicer imamo tukaj, to so bakterije, ki rastejo na hranilnih gojiščih na površini, tvorijo tako zvane biofilme na teh gojiščih. In tole število, to je ime bakterije. Pa se 53, čisto ni važno, kako mu je ime. Kar hočem povedati je, če mi na takšno ploščo nacepljimo dve čisto enaki bakterije, ne, klona, a vidite kakšno kolonijo, vse se zmeša, vedo, nismo enake, se zmešajo, takoj, če so zelo sorodne, pa kljub nemo ne čisto enake, že tukaj nastane nekšna meja, a ne, nekaj se zgodi, mi ne vemo kaj. In tudi pri zelo sorodnih, pri nekaterih drugih, se res tvori velika meja. Zakaj? Zopet ne vem. Imamo neke ideje in vsekakor bi želeli razumeti, zakaj, ker tega to še ni razumljeno. Ampak kar hočem vam povedati, da kljub temu, da so mikrobi majhni, enoceličari, da ne morejo govoriti, imajo kljub vsemu nek arzenal signalnih molekul, beljakovin, s katerimi, ali pa kakšnih drugih molekul, s katerimi prepoznavajo enake in različne. In to je seveda lahko sila pomembno za to, kako se odzivajo in kje in kako preživijo. Prednosti socialnega življenja bakterij. Skupaj smo močnejši, pravijo tele miksobakterije. A ne, ki so sicer napadalne. Miksobakterije so v bistvu plenilci v bakterijskem svetu in tukaj vidimo miksobakterije, to je njihova kolonija, tole je bila včasih kolonija ene druge bakterije, morda ste že slišali, Escherichia coli. Tukaj vidimo roj miksobakterij napada Escherichia coli. Jo je že čisto uničila, tule so še ostanki. In tukaj deluje se premikajo v skupinah, to imenujemo tako zvano rojenje ali socialno premikanje. Medtem ko tukaj, ko ni bakterije, vidite, da je kolonija drugače zgleda. Tu je dejansko organizirana in verjamemo, da zato, ker pač v takšnih skupinah iz velika koncentracija razgradnih encimov, ki pač potem razgrajujejo hranila, a ne, plen, je koristna. Tako kot pri tolpi volkov. Druga je seveda tudi ta, da smo skupaj varnejši. En tak primer je recimo biofilmi in njihova nenavadna odpornost na antibiotika, kar je izrednega pomena za medicino. Zato, ker ko tvorijo biofilme, mikroorganizmi, v zunanjih sferi so ti biofilmi debeli, tu je veliko mikrobov noter. Med njimi je sluz in vse to skupaj onemogoča tem malim rumenim pikcam, takozvanim, recimo prikazan kot antibiotikom, da difundirajo v globino. Zato antibiotiki protimikrobne učinkovine pobijajo predvsem tiste zunanje noter, pa ostanejo živi in se lahko v kasnejši fazi, ko koncentracija antibiotika pade, seveda razsejejo. In to je problem. In seveda varnejši so potem skupaj. Tudi prej sem govorila o združevanju v flokule, so tudi varnejši pred vdorom goljufov. Tukaj pred vdorom
toksičnih molekul. In končno, mogoče za domov, za razmislek je nekaj, kar je, o čem razmišljamo tisti, ki se ukvarjamo z mikroorganizmi zadnjih, mogoče par let, 2009 je to bilo izpostavljeno, pravi, ne toliko nazaj, da znotraj mikrobnih združb, tudi znotraj ene vrste, tistih celic, ki imajo povsem enak genetski zapis, obstaja raznolikost oziroma delitev dela. Da se tudi mikrobi, tako kot v našem organizmu imamo tkiva, se pravi tkivo ima in organe, a ne? Ledvica, srce, mišice, vsak ima svojo funkcijo v našem telesu, da telo deluje. Nenavadno in res fascinantno vsaj za mikrobiologa je, da tudi na tem primitivnem stopnji življenja obstaja takšna delitev dela in da v biofilmih mikrobi niso vsi enaki. Da so različni, tukaj prikazano z različnimi barvami, to lahko vidimo pod mikroskopom, ko sledimo recimo v takem biofilmu izražanje posameznih genov in tako recimo pri bakterijih, ki jo sami v mojem laboratoriju pročujejo, nekateri so pač rudarji, delajo encime, drugi producirajo sluz, tretji so kanibali, četrti postanejo spore, nekateri odmrejo, da drugi jedo, četrti si gibljajo, iščejo novo hrano, eni se zopet parijo, a ne, sprejemajo DNA iz okolja, no, to je nek malo dolgočasno parjenje kljub temu, in četrti so producenti antibiotikov. A ne. Zelo velika raznolikost in to želimo razumeti, zakaj do tega pride. In vemo že, da tudi signaliziranje izmenjava signalnih molekul pri tem ima svojo vlogo. Za zaključek, morda da vas spomnim. Torej, socialno življenje mikroorganizmov je tako lahko kooperativno in nekooperativno. Pri kooperativnem sem vam govorila o zaznavanju kvoruma, kjer imajo vsi, ki sodelujejo, korist. Govorila sem vam o altruizmu pri amebi dikti, ki žrtvuje svoje celice peclje, da spore priživijo. Govorila sem vam o nekooperativnih goljufih in tudi o sovražnosti ameb, ki pa kljub temu sovražno napade za to, da preživijo v skupinah, se pravi, socialne, so zelo socialne. Tako da jaz bi tukaj končala, se vam še enkrat zahvalila in predvsem omenila moje sodelavce, ne? Kajti ti so tisti, ki dejansko so ključni za to, da lahko jaz tole preučujem in da vam lahko sedaj tule to zgodbo tudi govorim. To je pač en tak utrinek iz socialnega življenja nekega poletja, ne, ko smo se zbrali pred na žuro, ne, in smo se postavili v vrste, tukaj se ne vidi sicer. Se pravi, hvala za pozornost še enkrat. Mogoče kakšno vprašanje? Ne mogoče, kar dejte kakšno vprašanje. Zdaj pa lahko ne vprašate, da sem tu upam, da je bilo razumljivo. Zakaj tako pogosto uporabljate amebe, oziroma zakaj preučujete? Zakaj so, recimo, po čem so amebe, po čem so značilni, ste povedali, ne? Ampak v vsakdanjem življenju, kakšna je vloga ameb? Ali so pomembne samo zato, ker ste na njih ugotovili določen vzorec? Ali kaj počnejo v naravi? No, dobro vprašanje. Hvala za vprašanje. Amebe so mikroorganizmi, zato ker so enocelične, vsaj večina svojega življenja. Amebe konzumirajo bakterije. Bakterije so jim hrana. In gledano ekološko, a ne, amebe so pač del celotne verige ali življenj, ki je pomembna za kroženje snovi. A ne, v tleh so pomembne, da pač odstranjujejo bakterije, zato da lahko potem se celotna snov v bistvu pretvori zopet nazaj
v minerale, da pride nazaj in je dostopna rastlinam. Kajti so en del tistega življa, bi tako lahko rekli, ki pomaga za to, da se organska snov ne kupiči na tem planetu, a ne, v prekomerni meri. Seveda, amebe so zanimive tudi zato, ker nekatere amebe so lahko seveda tudi nevarne, patogene. Pri diktiju stilju ni takšnih, ta je modelni sistem ravno za proučevanje socialnega življenja, zaradi tega, ker enostavno je dober modelni sistem, je pa drugač talna bakterija. Ne. Eto, je to to. No, z veseljem bom, jaz sem zelo vesela, če me kaj vprašajo. Lahko vprašate moje študente, nekateri so tukaj, a ne? Jaz sem to, to mi je največji kompliment, če kdo kaj vpraša. A mogoče obstaja kakšen antibiotik, ki deluje tako, da moč zaznavanje kvoruma pa bakterije? No, edini, morda najdlje v razvojni fazi je tisti, ki pripada, o katerih sem govorila pri stafilokokih, a ne? Kjer so ugotovili, da pač različne komunikacijske skupine lahko ovirajo pač sprožitev patogenosti pri skupini 1, lahko skupina 2 ovira. Tukaj, koliko sem brala, je ta že kar daleč v kliničnih študijah. Da bi pa bilo na trgu že možno kupiti takšen vrste antibiotik, pa je še veliko prekratko. Prekratek čas minil, ker to je zadnjih 10 let se to proučuje. Razvoj ene učinkovine pa traja minimalno 30 let, ne. Tako da bomo še morali malo počakati. Odvisno je tudi, kako veliko bojo pripravljene farmacevtske industrije investirati, ker vendar vidimo zadnje čase, da je potreba po antibiotikih izredno velika in da tudi farmacevtska industrija se po 20 tih letih tišine nekako zopet odpira temu področju in kajti kriza je velika, a ne, zaradi pojava odpornosti. No. Kaj lahko še vprašam pri tistih razmnoževalnih strukturah, amebah, ja. Pri histaminu, pri altruizmu, na kak način ste pa označili tiste celice, ki so poskrbele za tvorno spor? Nismo mi to sodelali v laboratoriju v tujini v Ameriki, ampak označimo ponavadi na tak način, da v bistvu geni se izražajo v odvisnosti od tega, kaj recimo v teh strukturah, se pravi v celicah, ki bodo spore, se izražajo drugi geni kot v celicah, ki bodo pecel. A ne? Imajo drugačne tako zvane kontrolne sekvence zaporedja ali promotorje. Se pravi, da so dali takšno regulatorno mesto nek označevalni gen, ki ga lahko vidimo, recimo obarva se zeleno, celico obarva zeleno, ne, ali pa celico obarva fluorescentno. Imamo takšne tako zvane reporterje, jih mi imenujemo obveščevalce, gene obveščevalci, ki nimajo svoje funkcije, ampak samo nas raziskovalce obveščajo, kdaj je nek gen aktiven ali ne, in v večceličnih strukturah so tudi, kje je aktiven, ne, in to je včasih izrednega pomena, da vemo, kje in kdaj in kako veliko se ga izraža. Kako dolgo pa traja ta cikel pri amebe? To pa v bistvu niti ne vem, ker nisem jaz strokovnjak za amebe, tako da, če primerjam z bakterijo Bacillus subtilis, ne, kjer pač sem jaz bolj strokovna, bi jaz rekla, da to pač traje kak dan, ne, več ne verjamem. Da v enem dnevu, po moje so že nastanili, ali pa dveh se bo to v spore. Ne vem pa natančno, se vrečem. Ja. V svetu mikroorganizmov je to normalen vzorec, da se začnejo razmnoževati, oziroma najprej pri amebah smo videli združevati, zato da bi se potem razdelile na altruistične imune spore. A se to začne vedno takrat, ko začne primanjkovati hrane, ali kaj? Odlično vprašanje, odlično. Dejansko, ko zmanjka hrane, se pri mikroorganizmih, pri vseh mikroorganizmih nekaj dogaja. Ne. Načini, kaj se zgodi, mislim, adaptativni mehanizmi, oziroma kako se odzovejo ti mikroorganizmi, so različni. Zelo pri teh dveh socialnih
mikroorganizmi, ki so najbolj proučevani, ameba in tista miksobakterija, ki plene, a ne, pri teh obeh je enako. Se pravi, se začnejo združevati proti nekemu signalu. Pri drugih jaz ne, nisem se šli, še nisem slišala oziroma še ne vemo. Je to, je to preveč... je to, se opravičujem, je to še neznanka, ne vemo. Ne. Pri tej bakteriji Bacillus subtilis ni bilo dejansko, ko jo jaz proučujem, ni znano, da bi se agregirala. Je bilo pa znano, je pa odkrito bilo pred recimo 10 leti, že zdaj skoraj 8, da se pa tudi diferencirajo v različne celice in da so samo določene, recimo tudi tako na nekih vrhovih, a ne pretvorijo v spore. V začetku. Druge pa, kot sem rekla, v druge tipe celic. Da bi se pa... Ja. Ja. Ne agregirane klase, aha. Se ta agregacija nastupila v rastni fazi ali stacionarni fazi? Tudi v stacionarni fazi, ja. Tudi v fazi visoke celične gostote, ko pride do flokulacije. To pa ne vem, to bi zdaj spekulirala preveč. To ne vem, če je že faza. Mislim, da ni faza, ne rasti še popolna, ne? Ampak, je še, ampak mora biti veliko celic prisotnih, da pride do tega. Ja, na koncu rastne faze, bi jaz rekla, ne nekje na sredi. Ja, hvala resno za poslušanje. Še kakšno vprašanje mogoče? Ja, kar... Še eno vprašanje, zdaj? Odlično vprašanje, ko bi le. To je pa tisto, kar preučujemo sedaj, pa ne vemo. So sicer dva, pravzaprav, nekaj vemo, no, da ne bom čisto tako. Nekaj smo, pri bacilu subtilis je nažalost ni tako zelo enoznačno kot pri stafilokokih, pri bacilih je bolj na pol. Eni zavirajo, drugi ne slišijo, pač samo ne slišijo drugi. Drugi pa tudi lahko zaviram, ampak ni, da bi vsi drugi, ki so drugačni, zavirali. A ne? Če se, to pa pri bacilih ni temu tako. In kaj se dogaja in kako, to pa zdaj študiramo, to pa še ne vem. Zelo dobro vprašanje. Signalne molekule pri mikroorganizmih so majhne molekule, lahko pri gram pozitivnih, recimo tako bacil, so to običajno kratki peptidi, ki so modificirani, lahko tudi takšni, da se v membrano lahko ustavijo. Lahko so tudi lipopeptidni antibiotiki, ki imajo dvojno funkcijo, recimo lahko so ubijajo in hkrati signalizirajo. Pri drugi skupini bakterij, recimo takšni kot je Pseudomonas ali Escherichia, so tako zvani acil, homoserin, laktoni, zopr zelo kratke laktonske molekule, zelo majhna molekula je to z takšnim maščobnim repom, ki tudi lahko prehaja membrano ali počasi ali pa hitro, odvisno dolžine repa. Potem imate, se pravi, to so vse molekule, ki so majhne, zelo majhne. Tako da niso ravno proteini, ko gre za zaznavanje kvoruma. Medtem, ko so proteini, so pa takšne molekule, pri tem, da se prepoznajo, a ne, so pa lahko proteini, ker pride dejansko do zlepljanja strani proteinov in mi verjamemo, to pa še ni nič dokazano, ampak to so naše hipoteze v mojem laboratoriju, da tudi verjetno zunanja sluz, polisaharidi, a ne, tudi so takšni lahko, ki informirajo, kdo je zraven, zelo blizu, zato, ker se med sabo ti polisaharidi razlikujejo med posamezniki. A ne. Ja, super. Glede na to, da vse ti procesi, ki izkožijo tak korupcij, potekajo v bolj takih neugodnih razmerah? Ja, neugodnih. Odvisno, no, odvisno za človek, odvisno kako neugodnih. Neugodnih v smislu, če ni hrane, a ne? To je res, ker ponavadi, če je veliko celic ni hrane, ampak je odvisno tudi, kje je ta mikropa, ne, kdaj, če je v pljučih, a ne, je še vedno dosti hrane in tam mogoče, ne vem, a so to neugodne zam? No, neugodne,
škodljivih bakterijev. Ja, ja. Me zanima to, ker sprože recimo to kompetenco se pravi sprejena ljudena okolice, sprožejo sporulacijo, sprožejo tvorbo biofilma. A se to pa tudi znotraj te populacije, pa mogoče prije, da se razumijo, kako se razdelijo te vloge, vse to hkrati poteka? Ja, to ste zopet načeli eno zelo tako vprašanje, ne? Pa je, so zelo nove stvari, kako to poteka, je, da ja, mislim, to so mehanizmi tako, da v bistvu vse sicer signal producirajo, ne? To je prvi signal, o katerem sem jaz govorila, zaznavanje kvoruma. To sproži potem recimo sintezo sekundarnih signalov, ki pa se ne zgodijo potem več v vseh celicah. In tukaj pa je potem lahko tudi problem, kako pride do tega, je pa več molekularnih mehanizmov. Lahko je to posledica stohastičnosti, izražanja genov kot takih, ali pa, kar tudi verjamemo včasih tudi zato, ker je povezava z signaliziranjem pripelje do izločanja sluzi in to zopet se v nekih celicah zgodi in potem recimo te več ne zaznavajo tega signala. Mislim, ne vemo, to so spekulacije, imamo samo do zdaj zelo malo člankov na to temo, ampak to je prihodnost, ki pa, kamor pa grejo raziskave. Ne? Pa. Bote vi lahko to raziskovali. To pa vsekakor, da je, samo je pa ne razumemo, mehanizmo molekularnih pa ne razumemo, ne? To je pa še daleč od tega. Samo vemo, da se to zgodi. Na tej ravnosti, ja, se bomo. Tole me zanima, ti si pokazala, da imajo lahko različni mikrobi različno funkcijo v neki vzdušči. Kako so pa ugotove, da ima lahko? Kaj je tista, ki so različni? Dobro vprašanje. No, zopet, kot je prej študent eno vprašal, ne, je to znanje izhaja iz tega, da so v celice vstavili te obveščevalne gene za različne te promotorje. Ne? In so enostavno ugotovili prvič, da se ti promotori ne izražajo v vseh genih, a ne? Da se samo v delu populacije in potem so te dele populacije začeli študirati, kaj počnejo. Ne? Tako da tudi recimo tiste, ko postanejo kompetentne za sprejem DNA, jih je 1%. In to je seveda, te takrat sprejemajo DNA, druge pa lahko nekaj drugega počnejo, ker takrat, ko sprejemajo DNA, ne morejo rast, se rast zaustavi in se pač vzamejo DNA, seveda zdaj bi lahko še eno uro spekulirali zakaj, ampak verjamemo, da zato, da popravijo svoj genom, a ne, in da so potem lepe in čiste in krasne, da gredo naprej. V tem momentu tudi, da lahko ena in ista celica, včasih, ja. Svojo vlogo, ja. Časa. Ja, tako, tudi to se dogaja, se pravi. Ena kompetentna lahko v času kasnejšem postane tudi spora, ampak ne istočasno. Ja, to pa ne. No, to pa so fleksibilni, pri nas ni tako, ne, da bo mišična celica kmalo postala živčna, ne, tega več ni. Smo že medtem ko pri mikrobih je to še vedno možno. Ne pa vedno. Ne, imamo pri cianobakterijah, a ne, to so v bistvu te bakterije, ki živijo v vodah, ne, imamo tudi diferenciacijo v dva tipa celic, se pravi, ene so, ki vedno rastejo, so vegetativne, druge so takozvane heterociste, kjer se dogaja tista fiksacija dušika, ki sem prej. In te so terminalno diferencirane, ko enkrat to znajo, delajo za celotno kolonijo, ne morejo več se deliti. To so tudi recimo altruisti, bi jaz rekla, ne, nimajo potomcev. Ampak zato pa imajo genetsko enake celice v koloniji potomce zanje. Ja. Ja. Naključno, ja. To je zagotovo naključno in se pojavljajo. Pri nekaterih bakterijah oziroma mikrobih bolj pogosto in ti imajo bolj relaksirano, a ne, to kontrolo. Pri bacilih, recimo, pri pseudomonadah so ugotovili v naravi, ne, teh patogenih pseudomonas aeruginoza, veliko mutant, ki so goljufi v naravi, ne, v bolnikih. Medtem, ko pri bacilih za zdaj še nismo našli take, so očitno bolj natančni. Ja, to je pa selekcija, ne, oni vsi lahko popravijo, lahko novo naredijo na nekem drugem lokusu, ne.
in se pravi novo mutacijo, ki popravi prejšnjo, in v evoluciji je tako, da se ves čas v vseh celicah, v vseh mikrob ves čas dogajajo mutacije. Niso zelo pogoste, 10^-7, 10^-9, ampak se dogajajo in potem glavno gonilo evolucije pa selekcija, se pravi v določenih pogojih, v nekem trenutku bo preživel tisti, ki je za to prilagojen. Ne? In potem se bo mutacija izrazila. Sicer pa mutacija je lahko velika, ne? Pa jih nikoli niti ne vidimo, če nima ta celica potomcev. Ja, dobro vprašanje. To so že ugotovili tudi, da tega pa ne gre. So že ugotovili, da to pa ne bo šlo. Ja, je ravno kar, mislim, da pred enim tednom je šel članek. Uprostite, tukaj si ni vprašanje slišala. Kolegica je vprašala, ker so ugotovili, a ne, ugotovili so pri pseudomonadah, da so goljofivci imajo veliko prednost. Se pravi, to so ti patogeni mikroorganizmi pri preživetju. In so rekli, da bi bilo recimo lahko, bi lahko, ampak oni ne morejo povzročati bolezni. A ne? Če bi recimo inficiral bolnika s cistično fibrozo z goljofivci, pa bi se ti namnožili, a ne? Pa bi potem recimo oni kooperativni, ki povzročajo sicer bolezen, imeli manjšo prednost. In, ampak so potem ugotovili, da tak način, da to ni tako enostavno, a ne? V naravnih ekosistemih. Da pride, da v bistvu da pridejo povratne mutacije, se zelo hitro zgodijo. A ne? Ki uravnavajo sistem, tako da to dolgoročno ne zdrži. Ravno zaradi teh mehanizmov, ki ščitijo pred goljufi. To, kar sem jaz govorila, gre za enake znotre vrste. Ne, tam so pa seveda lahko tudi sorodniki druge vrste. Ne, lahko, ampak so pa ne, so pa morajo biti pa vsaj bakterija po navadi. Ampak... Še kakšno vprašanje mogoče? Ne? Potem bi se jaz še enkrat lepo zahvalil ja. Za tole super predavanje. Ja. Aplav še vprosa. Ja, hvala. Ne, veselina.